Živijo, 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 moje ime je Meta Grošelj in vas prav lepo pozdravljam na novi uprizoritvi tele oddaje. Danes govorimo o neuspehih, predvsem pa govorimo o uspehu. Vse tisto, kar pravzaprav zasledujemo, je neke vrste uspeh. Kaj je uspeh? Ko pomislimo na to besedo, ja, mogoče nam pride prvo na pamet nek denar, potem nam mogoče pride na pamet še kakšna moč, pa kontakti, pa konekšni. In lahko tudi, kar velik ljudi bo seveda pomislil tudi na osebno srečo, notranji mir, take zadeve. Ne? Jaz sem šla seveda pogledati na najbolj pameten možen vir na tem svetu, to je seveda internet. In kaj sem najdla? Ja, mrskej, ne? Se pravi, dajmo pogledati recimo, če smo mi nekako povprečno uspešni ljudje, kaj pa tisti nadpovprečno uspešni mislijo, ko pomislijo na uspeh, a je mogoče kaj, kar vejo, pa mi ne vemo, bi lahko kopirali od njih. Torej, Richard Branson pravi, da je uspešen človek tisti, ki je res srečen. Oprah Winfrey pa pravi, da si uspešen in tudi srečen, če si izpolnjen. In da izpolnjen pač postaneš na ta način, da služiš ljudem in služiš družbi. Zdaj, pa bi rekel, ja, aha, vreten, če imaš dosti denarja, potem lahko razmišljaš tudi o notranjem miru, ne. A zares ni nujno tako, recimo Barack Obama je že kot mlad odvetnik dejansko zavrnil vrsto odličnih odvetniških pisarn, dobrih služb z namenom, da bi pomagal revnim četrtim in pa deprivilegiranim skupinam. Tako da oba, tudi Michelle Obama se pridružuje temu pač, se pravi, načinu razmišljanja, da se uspeh meri po spremembi, ki jo pustiš v svetu. Ariana Huffington mi je pa v bistvu zelo všeč, ker je precej realna, ko gre za uspeh. Torej, pravi, da obstajajo tri dimenzije, te sem že povedala tudi, ampak ona začne zuno denar, moč in tretja, duhovna dimenzija, ta je pa v bistvu tako malo kompleksna. Sestavljajo jo štirje stebri, dobro počutje, modrost, čudenje, všeč mi je tole čudenje, pravzaprav pomeni, da ostajaš ves čas nekak na robu tega radovednosti, da nisi kar tis, to že poznam, to že se vem. In pa, seveda, tudi to smo že parkrat danes omenili, dajanje. Evo, Stephen Covey, to je pa tisti, ki je pravzaprav nekak mal konkurent našemu Napoleon Hillu, tudi avtor številnih uspešnic glede našega uspeha, glede produktivnosti in tako naprej, pa pravi, da najboljše, če kar svojo lastno definicijo uspeha napišete na tak način in odkrijete, kaj vam zares pomeni nekaj v življenju, da napišete govor, za katerega si želite, da bi ga slišali na svojem lastnem pogrebu. Torej, kaj je tisto, po čem si vas bodo zapomnili v svetu? Torej, kaj je vaša veličina? To je vaš uspeh. Ne? Če bodo rekli, ja, bil je milijonar, ki je pomagal mnogim, evo, potem denar, pa mogoče tudi dajanje. Kaj pa vem, kaj za vas? Torej, pozivam vas seveda, da si zapišete par besed, par svojih misli, mogoče po tej oddaji zdajle. Se pravi, zdaj pa vas tudi pozivam, draga moja publika in pa tudi dragi moj gost Boštjan, da mogoče na začetku uporabimo naše prstke in zapišemo par stvari v chat. Torej, kakšnega uspeha pa si vi želite? Zdaj, če smo govorili o denarju, moči, sreči, katerega od teh v bistvu najbolj pogrešate? In lahko zapišete vse tri in nič ni narobe, če zapišete seveda denar. Ker se mi zdi v tej Sloveniji mačkan tako, ne? A denarja pa seveda ne smeš želeti. Ne vem, nekaj imamo o tem, a bova kakšno rekla boš tudi na to temo, a deva na to temo kakšno reči. Dajmo zdaj v chat napisati, evo, prstke dvignete takole gor, da, vsi naenkrat. Kaj mislite, kaj tist, kar vam osebno najbolj manjka, oziroma kje si, na katerem področju si želite uspeha? A je to notranja sreča? A je to izpolnitev? A je to, lej, cash? Kačing, a je to moč, poznanstva, ha, karijera, no tudi pa jo, lahko tudi kakšna nova. A karijera je povezana v bistvu z vsem s celo trojico, ne? Ja, tako, tako ja. Ok, kaj pa jaz? Sem zdelen v žalost v kešu. Jaz sem zdelen kar tam. Priznam, to je moje obdobje. Se mi zdi, da mogoče lahko tudi malo tako fluidno delujemo, kdaj. Tako da, ja, denar, až pride prav, ne? Se pravi, lahko te izpolni, ker pač delaš tisto, kar te pravzaprav srečuje s tem, ne?
Ampak dobro, se ni pa, se da denar je, ima moč v tem, kar nam lahko pravzaprav kupi in tisto je zares, kar si želimo dejansko. Ne? Ja, zdaj pa gremo še na ovire. Zato smo tukaj. 30 ovir po beleženju svetovno znanega prvaka osebne rasti, to je bila ena prvih knjig pravzaprav na tem področju Napoleona Hilla, knjiga Think and Grow Rich, se pravi misli in rasti bogatstvo, ali kako nekako to prevedem. Od ideje do bogatstva mi ni najbolj všeč, ker ni ideja, ampak je pravzaprav mentaliteta, način razmišljanja in pa delovanja, pazim. On je to knjigo napisal na pobudo še enega prvaka celotnega področja osebne rasti in to je Dale Carnegie, če veste, mogoče on mu je rekel, daj ti tole napiš. In v bistvu sem pregledala teh 30 ovir, 30 razlogov, zakaj so nekateri ljudje neuspešni oziroma zakaj naletijo na neuspeh. 26 od teh točk dobesedno je v naši moči, da njih sami odgovarjamo, smo do njih samo odgovorni in tudi s temi se bomo danes pretežno največ ukvarjali. Toplo pozdravljam v naši sredini mojega sogovornika, Boštjana Vidmarja, strokovnjaka za podjetništvo in pa podjetnika, ki je tudi pred par leti kar zaključil eno uspešno mednarodno poslovno zgodbo in se lotil projekta svojih sanj. To je portal viralen.si, ki pomaga nam Slovencem sploh nekako opredmetati te 7 mestne številke zaslužka. Boštjan, a se da? Živjo, lep pozdrav sem, še z moje strani, super lepo je videti druščino, velik deklet, zelo rad sem odrežil deklet, pa vidim doma tu dva fanta, tako da ja, lepo. Ja, 7 mestna številka, zdaj, absolutno se da, ne, in kaj si prej rekla, denar, veš, jaz prehajam iz unga, tudi mentore sem imel iz bolj ameriškega ali pa z angliškega prostora, kjer je to, da poveš, koliko zaslužiš, da si vesel, da ti drugi pomagajo čisto normalno. V Sloveniji smo pa tako, ne povedati, koliko si zaslužil, da se ne bo slučajen, kjer razvedel. Ja, daj povej hodiča, ne, da bomo šlo drugi zaslužili, pa se bomo imeli v redu. In ja, zato je ena taka stvar, ko sem jaz rekel, dajmo to slovensko mentaliteto malo prekrujiti in zato sem ta portal, ki si imel na viralen, ki si prav za to naredil. 7 mestno, ja, absolutno. Sej, če si lahko, se veš, kako je, če si lahko zamisliš, lahko to dobiš, ne. In kaj bi so sej denarni nadžrutka, ki številke, ki ti prinašajo rezultate za tvojo delo. Da, če si pridem, boš dobil, če pa doma gledaš Netflix, pa po vsej verjetnosti vždu boš 14 evrov sam minus na kartici za naročnino. 14 evrov minus na kartici, ja, sam se res ne. Zdaj si me spomnil na posnetek, tak gramofonski posnetek enega prvih motivacijskih govorcev, Earl Schaeff je to, in govori na tem, da lahko pravzaprav dosežeš vse, kar si zastaviš, tudi če bi si zamislil, da boš nekoč lastnik hotela v Hilton, da pač tudi to je možno. Da problem je v tem, ker si tega tudi predstavljati ne moramo. Se pravi, v našem nezavedno zavednem je pravzaprav tista bremza, ki nam daje vedeti, da ne, to ni mogoče. In tudi, če si mi to še kako pred ogledalom stokrat govorimo, pa če enostavno nimamo tega mindseta oziroma to nam ni to nam je dano in dosti tega pravzaprav, ne, da moramo najprej pri sebi pravzaprav razčistiti, da se da, drug del tega je pa, da je treba tudi kaj narediti. Ne. Tako da tudi tukaj ena od teh točk, kjera pa že je, čaki, mislim, kar imam, bomo pogledali pol, ampak tukaj mi je bila zanimiva, ali prej sem jih še enkrat brala, je v bistvu ta, da se pravi, potreba potem, da bi dobili nekaj za nič. To je ena od velikih pasti, loto, ne? Torej, da bi hiter nekaj naredili, sem čist na hiter, pa bi ful dobili in to potrebo je treba v bistvu zmanjšati, tako da to se, ne, treba je veliko dati, pa zelo malo pričakovati in pravzaprav na ta način več pogojev za uspeh ustvarimo, sploh če so te pogoji povezani z dajanjem, ker seveda so že samo po sebi potem uresničljivi. No pa dejva mi dva tega, da pravi, Boštjan. Če se rukave zavihata, veš. Okay. Dej, glede na to, da je 30 točk, sem jaz teh 30 točk razdelila v 6 sklopov. Prav zabavila sem se pravzaprav ob tem, ko sem v bistvu razmišljala, kako bi poimenovala te sklope, kje so pa sorodnosti, kje so neki skupni imenovalci, kaj je tisto, kar pravzaprav povezuje te različne točke. Tako da prvi sklop je v bistvu tisti sklop, ki pade ven iz okvirjev naše lastne kontrole
To so v bistvu tiste, ki nekako niso neposredno povezane z našimi lastnimi možgančki in našimi lastnimi delovnimi navadami in mindsetom. In sicer prva točka, jaz jim rečem posredne pasti oziroma pasti okolja. Neugodno dedno ozadje, predvsem si tukaj predstavljajte mogoče neko bolj genetiko v tem smislu, a ne? Torej, da se niste mogoče rodili s kakšnimi posebnimi kognitivnimi sposobnostmi. Neugodno socialno okolje v obdobju odraščanja, posest moči, ki ni samo pridobljena, tam je ful zanimiva, šibko zdravje, ki pa je v bistvu malo razdelano še na več različnih podtočk, ki so tudi same po sebi zelo zanimive, ker se v bistvu pravzaprav ne tičejo tega, da bi to bile samo neke dedne bolezni ali pa neke tazga, ampak pravzaprav naše slabe navade, kot so prekomerno uživanje vsega živega od hrane do ne vem česa, prekomerno razmišljanje na negativen način, pač seveda negibanje, pomankanje fizične aktivnosti in pa, kar je zanimivo tukaj tudi dal, nezadostna dobava svežega zraka. Zanimivo, ne? V bistvu nepravilno dihanje. Nepravilno dihanje. Boštjan? Diham na tej strani. Ja, absolutno, nepravilno dihanje je, ker v kisik naredi svoje. Jaz zmeri najboljše idejo v življenju, dobil tudi ideje za sposob, pa vse, ko sem športal. Ker je zacirkulirala v kisik, v kri, modre krničke in so šle ideje. Je pa to, da ja, pa te pasti okolja so zelo, zelo močne. Je pa predvsem tako, da moraš razmišljati, vse nimamo moči na to, kar se dogaja okoli nas, imamo pa moč, da kaj naredimo in kako se reagiramo na te zadeve, ki so okoli nas, ker okolje se bo vedno spreminjal, človeštvo ga sam spreminja, se vidimo od demokracije do vseh možnih političnih, ekonomskih zadev, v čas nekje reguliramo, ki nam uhaja iz rok, zdaj smo ugotovili, da nam finance uhajajo iz rok in druge se bo to čist prestrukturiralo. Ja, ampak je, če lepo lahko gremo s tem in skupaj pač biznis proradimo od, ne vem, do it with you, to do it for you, vse skupaj se moramo skozi prilagajati. Je res, da je tako, no, talent se ne rodiš, no, si imaš malo boljše znanje, ampak vsak je nekaj dosegel je mogel delati. Ne. Nisem zdaj jaz talent v teku na 60 metrov in bom šel iz kavča teč, pač bom mogel delati. Ne. Mogoče imam samo eno predispozicijo več, malo daljše noge, malo bolj razvite mišice, kakorkoli. Je pa, so pa sti okolje močne, ampak se absolutno, absolutno dajeti čez, ker idemo še v kontra pogledati, ne? Kaj pa je past okolje, da se v bistvu rodiš od bogati družini? Ja, to je tudi ta ena od pasti, ne? Torej, da ne, imaš moč, ki ni samo pridobljena. Je pridobljena, ampak ne ceniš žulo, ki si jih naredil, ker ni bil tvoj denar in ga pač večina takih otrok ali rata zasvojenih z drogami pade od čudne družbe, ker pač ne ve, kaj pomeni dobiti x evrov na račune. Ja, ali pa tudi, da pravzaprav je zelo težko zapolniti tiste čevle, ne? Ko v bistvu, če začneš z mal, pa zaslužiš z 1 evra, recimo obrneš 10 evrov, pa iz 10 pol 100, si v bistvu ponosen sam na se, ne? Mogoče pa nekdo, ki pa že se rodi, bom rekla, zlato žlico v ustih in pač zaslužiš 100 evrov, kaj pa je njemu to, ne? A veš, mislim reči, do tiste milijarde, ne? Ko boš pravzaprav podoben svojemu očetu, je toliko dolga pot, preden boš ti lahko nekako ponosen, preden bo tvoj oče ponosen, mama ponosna, okolja ponosna. Torej, včasih je lahko tudi to nekako tista predispozicija. Jaz sem tako razumela tudi njegov predlog v tem smislu, ne, da je težko. V obeh strani imaš zelo prav. Je pa tukaj tudi nekaj, kaj pa ti misliš o tem. Recimo, na naše ambicije vpliva tudi okolje v tem smislu, da se včasih ne rodimo ravno na trgu, ne? Se pravi tam, kjer je trg za to. Če želiš biti vrhunski baletnik, pač to ne bo šlo z vrhnike. Ne? Torej, bo treba iti v Moskvo, bo treba iti v kaj sve, Milano, bo treba iti v Pariz. Ne? Tako da, a mislim, da tudi tukaj je nekaj resnice, da pravzaprav, če želimo biti uspešni v neki branži, da kar treba pol popakirati pa se preseliti trg. Absolutno treba v to smer delati in hvala Bogu, da je treba delati. Če se prej navežem, ko bo zdaj pač hvalal za to, nekdo, ki se rodi v bogato družino, je v bistvu prikrajšan za izkušnje, prikrajšan za napake in za fejle, ker fejli te naučijo. In če jih nekdo nima, vse ti, ki jih imaš tudi ti in tudi jaz, in tega ne bom ponavljal. Nekdo, ki je
je bogat, se rodi, se ne bo teh fejlov dobil. In je pač to šola, ki jo ne moreš kupiti, tudi če imaš 4 milijarde. In isto je, če pogledamo naprej, se reka, se moraš iz Vrhnike nekam v Bolšoj teater, pa tam nekam bliz preseliti. Ja, ampak to je, veš, kaj je doktor Kennedy, ki je, oziroma Kennedy, ki je doktor Brown, to je nemški inženir letalstva bil, je vprašal, kaj mora Amerika narediti, da pride na Luno. In mu je doktor Brown odgovoril samo eno stvar, a will to do it, voljo, da to naredite. Se pravi, ne da rabite, ne vem koliko materijala, pa kakšne vse načrte, pa samo voljo, da te prišli in pač bili smo na Luni ali bili ali nekako kar koli, ampak naredili smo premike in tehnologijo, ki iz tega prihajajo, ne? Iz hladne vojne do aviona, do vse, kar imamo zdaj. Tako da ja, če ima nekdo voljo, se vseeno na drug konc sveta, da izkoristi svoj potencial, ne? Ker če ga ne boš, potem ne vem, zakaj si tukaj in je brez veze, ne? Ja, ja, pa tudi mogoče za dodat, svet je precej digitalno mejhen, torej pravzaprav imamo danes pa res vse možnosti na razpolago, da res pravzaprav danes smo tukaj, če bi imeli to oddajo v angleščini, bi pravzaprav za ničelni denar lahko globalni dogodek speljali na ta način, tako da se pravzaprav marsikaj da, če imaš malo iznajdljivosti in tudi ena od točk tukaj noter pravzaprav razlaga v tem smislu, štartej iz tiste točke, kjer si, pa potem pridobivaš vse tisto, kar ti manjka. Ne? Tako da se absolutno strinjam. Ja. Ok, greva zdaj na tiste točke, ki jih pa lahko mi sami pravzaprav upravljamo. No? In všeč mi je ta drugi sklop, oziroma prvi sklop osebnega lastnega vpliva, pasti poslanstva, jim rečem. In to so, pazi zdaj, pomankanje natančno opredeljenega namena v življenju in tukaj bi dodala centralnega namena, torej fokus, nezadostna izobrazba, pomankanje ambicij, da bi ciljali nad povprečnostjo in pa ugibanje namesto razmišljanja. Predajam besedo kar tebi, da vidim, kako boš ti kaj glede tega. Absolutno. Hvala, Meta. Moram najprej te pohvaliti, kako so tole super tele sklope dale, res so dobri. Tako da vsi, ki gledate tole, zapišite si, ker če samo en sklop fulfilate boljš, po koncu tega zuma bo veliko boljš vse skupaj. Upamo pa, da vse sklope. Ne. Ja, to, ko si zdaj omenila, je v bistvu poslanstvo, tako bom rekel. Ne. Ko gremo na morje, pa naredimo najprej. A se pa samo sedamo v avto, pa se vozimo. Ali se ne prezberemo, kam bomo šli. Zdaj moramo vedeti, če gremo na more, gremo na jug, če gremo v hribe, gremo na sever. De, a ne, obviously. Da moramo se pa voziti po voznicu, okoli pa čaka, da bomo nekam prišli. Isto je tukaj. Se pravi, da imaš točno, kako si rekla, opredeljen namen v življenju. Kje si zdaj in kam želiš priti? Sem tukaj, želim tukaj. In v bistvu umel se ta pot, bo pač ena lušna zgodba življenja in ena lušna zgodba, ki jo boš pripovedoval vnukom. Ne? Zato je zmeri pravo. Pripovedujte svoje zgodbe vnukom in ne pripovedujte zgodb iz Netflixa. To je pač karikatura. Ali boš naredil sami življenje, ali boš gledal, kako se drugi zabavajo v življenju. Ali boš gledal, kako Ronaldo nabija žoko, pa se ima fajn, pa služi milijone, ali boš v ti nekaj naredil to smer, ne? Jaz ti mu rečem življenje na 10%. Zaradi tega, ker v bistvu dejansko velja, da naši zrcalni nevroni doživljajo izkušnjo, ki jo vi gledate v tisti TV drami. Ne? Se pravi, zares čutite to, kar v zgodbi se dogaja. In naši se pravi, ko jaz gledam prijatelje, serijo, imam pravzaprav 10% izkušnjo prijateljstva. To, zares čutim to, kako fajn se imamo, a ne? Kako se imamo mi lušno s temi prijatelji. In v tiste pol urce mi naredi veselje, torej, a viš, dobiš pa seveda, ker so super to dramatiko oni izražirali, tako da dobiš tisto zadoščenje in neke potrditve, ampak to samo na 10%. To prav velja, raziskano je to, 10% življenja. Televizije. Ja, in se zato pa, ko manifestiraš in ko meditiraš, moraš v bistvu... Pa kaj je poanta manifestacije? Ni samo to, da se zamisliš, da se voziš v Ferrari, ampak se razmišljaš, koliko so dobra čustva, ko boš takrat in takrat telo pol krejva potem in hoče. In jaz se zmeri rečem, če še nimaš če še nimaš v življenju, kar si želiš, vzem si 10% sreče z prihodnosti, ker takrat ti ne bo žal, da si se vzel, kar to pomeni, da razmišljaš, kako ti je v takrat lepo. In dejansko to dobiš, tako da
Premalo sanjamo in je pa res, da televizija je hipnoza in te zahipnotizira noter v sistem in to pač ni dobro. Tako da je absolutno mi dobro, da sam razmišljaš o prihodnosti. Tale nezadostna izobrazba v tem smislu, da jo Napoleon Hill potem v nadaljevanju razlaga, da v smislu ne skrbi, če se nisi šolal na najboljših šolah, ne skrbi, če nimaš ne vem kakšnih diplom, da kar je v bistvu zelo, zelo pomembno, je šola življenja, torej da so izkušnje pomembnejše od nekih diplom in pa, da je pomembno tudi to, a ti to znanje pretopiš v prakso. Ker znanje ti samo po sebi nič ne koristi, ampak pravzaprav praksa. In zato sem dala tudi tale 29. razlog oziroma 29. past. Ugibanje na mesto razmišljanja sem dejansko, ker šele s testiranjem, s preverjanjem, s podatki, zbiranjem nekih izkušenj in pa analizo tega, dejansko pridemo do pravih odgovorov. Sicer pač se zjutraj lahko budimo, pa a pa čem danes, ne, a čem tole, ne vem, joj, ne. Kaj misliš o tem? Ja, mi te absolutno treba rebalans delati v življenju. Vse rebalanse poznamo predvsem iz politike, gospodarstva, ki ga delamo na konc leta, da vidimo, kam je šel denar, če kaj je šlo narobe. In isto v življenju. Če ne narediš, jaz si vsako leto, konec leta, v decembra si ponovno to zame, en dan sam za sem pač pogledam, kaj sem v preteklem letu delal prav in to bo potreceral. In kaj sem delal narobe in bom to izničil iz mojega naslednjega leta. Ker v bistvu to je evolucija. Če počnem ene in iste zadeve in se vsakič rečem, avto boli, pač to ni evolucija, to je nazadvanje oziroma stagnacija. Zdaj, če hočeš biti pa boljši, je pa treba ven iz jame, ko smo tolkali kucali kamen, pa iti pač ven in nekaj več naresi iz sebe. Na kakšen način pa potem narediš to analizo, a imaš kakšno posebno taktiko? Ja, na petih področjih življenja se zmeri naredi, se pravi, da se narediš na karieri, v karieri, denarju, na ljubezni, na zdravju, to so v bistvu štiri. No? To, da si na vsakem narediš, kaj si delal, kje si uspel, kje si želiš biti in kako smo prej lepo rekli, to poslanstvo, ne? Kje si zdaj in kam želiš jeti in vidiš, če si teh preteklih dogodkih šel v to smer, ali si skrenil psa puta, se smo lepo vse reče v hrvaščini. Ja, primerjaš lanskega za naslednje leto. Ja, če gremo v ono smer, ne kurs, ne, ko si ladja kurs na strav, mora je to smer. Zdaj, če ne, če ga spreminja še Pitagorov izrek in Pitagorov izrek, vemo, da je velik daljši hipotenuza kukor dva kraka. Ne. Tako da moraš res se skozi loviti pa popravljati, da greš v pravo smer. Aha, da ne greš takole. Ja, pa da ne, o, to ne, pa imal to probo, pa to probo, pa to, pa je pač nekaj čudne, se skupi poti greš. Sam pogledam res, a sem šel, kaj sem delal napake, ker napake se učimo, ne. In zdaj, če bom še enkrat ponovil v letu 2024, ja, pa si lahko edino rečem, da sem butas, ne. Joj. Ja. smo se, kar se mi zdi, da ljudje včasih ne zaupamo sami sebi dovolj, da bi lahko rekli, ok, tole ni šlo v redu, kaj lahko izboljšamo, kje ima mogoče osebno odgovornost, kaj tist, kar bi lahko spremenil in da je včasih mogoče zaradi tega strahu pred kritiko ali pa strahu pred izgubo nekako mogoče kar pol silimo, ne, mora delovati še enkrat, ne, nekaj treba spet in čeprav pravzaprav dobivaš ves čas isti rezultat, pa kar rinoš skozi sta vrata, ne, to je res. Ok, greva še malo naprej in sicer... A se če zelo sam tole, kaj je definicija, da delaš bedarije v življenju, ne, da ves čas hočeš druge rezultate, pa ves čas počneš iste zadeve. Ne? To je pa potem res definicija, da iz nekaj spremeni. Einstein, ne? Einstein je to. Tretji sklop, my favorite, evo. Pasti slabih navad. Lahko bi tudi rekla na pozitiven način, pasti, oziroma ne bi rekla pasti, ampak proti dobri delovni etiki gremo. Zelo mi všeč to. Samodisciplina, odlašanje, pomankanje vztrajnosti, pomankanje pozornosti in truda. Tukaj gre tako, ne? Se pravi, vse to je že samodisciplina. Da, če nimaš te samodiscipline,
ki jo pravzaprav prinesejo neki rituali. Druga stran je ne, odlašamo, se pravi odlašanje, ker še nimam tega, ker še ni tisto, ker še ne morem, ker še nisem, ker še ne bi, ker rabim še to prej, ker rabim še tist prej, ker mi mora ta še neki avt, ker moram še eno knjigo prebrati, ker moram še tega poklicati, ker moram še tist narediti. Takoj, ko so neki izgovori na tapeti, že veste, da se odlaša, začni tukaj in zdaj s tistim, kar imaš na razpolago in pa vztrajaj, da pripelješ stvari do konca. Če bi jaz za sebe rekla, evo, za svoje življenje, kot ga je v teh letih se nabralo, zagotovo motivacije sem imela vedno dovolj. Sploh na začetku, ne? In sem nekaj štartala. In sem nekaj razvijala in sem nekaj delala in pol pa malo tako motivacija pade, pa ni rezultatov čisto koj, pa malo kar nehaš, ne. In ja, če zdaj pogledam nazaj, ogromno enih idej, projektov, pač, kaj pa vem, neka načrtovanja je nekje ostalo v predalu, ne. Prav zaradi tega, ker pravzaprav nimaš tiste samodiscipline, da bi šel pogledati v prejšnjo točko, ne, pasti poslanstva in bi se odločil za en centralen fokus in potem znotraj tega enega centralnega fokusa izbral konkretno centralno akcijo in znotraj te centralne akcije dejansko začneš takoj in greš do konca, ne. Pa da to ni prevelika stvar, se pravi, da ni zdaj to neka taka ogromna mrela, da nikoli ne moreš priti do konca, ne. Kaj praviš, povej mi. Ja, zelo se lepo navezala on drugi sklop s tem tretjim, ki je res pomemben, ker kaj te žene, vsaj kaj mene gnal naprej, ko sem imel še vse zlome oziroma pace, je to, da sem pač vedel, kje želim biti, ne. In ko sem vedel, kje želim biti, sem rekel, ok, pač dajmo se pobrati, pa pojmo naprej, se pač samo to je razlika med zmagovalcem in poražencem. Poražen se reče, ok, zgodila se mi krivica, pa ima jokat poder na drevo, pa je. Ja ne, naredne se ni nič lahko, če bi bilo, to lahko bi tu vsi imeli, ne, in se spet norma zniža. Tako da je absolutno, je pa naši možgani bežijo v tem, da ni treba čim manj napora, čim manj delati, ker novo pomeni nevarnost, ne, se pravi, če sem jaz jamski človek v jami, mi je kul, če grem ven, me lahko medved napade, ne, ampak zunaj pa lahko dobim borovnice, pa meso, pa hrano, ne. Tako da je pa treba zmeriti ven iz tega, ven iz comfort zone nastopiti, kako pa predvsem greš to, če niste samodisciplinirani, je pa to, da napišite si task manager, napišite si na list papirja, kaj želite in pač pejte dan po dnevu in če možgani ne bojo šli, ker možgani bojo zaplavali v neki čist enostaven, pa bom malo Facebook pogledal, pa grem tam si smuti nares, pa bom malo skakal, kol ja ne. Pejte po taskih naredijah in jaz se zmeri držim principa je ta odlašanje, ne, ki je druga osma točka, da zjutraj moraš pojesti najbolj kislo jabolko v zaboju, ker so potem vsa ostala toliko slajša, ne, tako da zjutraj daj ono delo, ki ti ni glih kul, ker pa bo pa cel dan ok, ki si ga opravil, ne, tako da ustrajnost, fokus in cilji to pa te pele do, kamor želiš, da dolgo dosežeš, ne. Ja, sej, tukaj je pravzaprav zanimivo, ne, to, da greš ta ena z drugim, meni se zdi, da najbolj zanimivo je ravno to odlašanje v povezavi z vztrajnostjo, ko pravzaprav ali nekaj ne začneš, ali nekaj ne končaš, ne. Moram pa reči, da pri odlašanju bi sama sigurno dodala, da imamo dve vrsti odlašanja. Eno je tisto kreativno odlašanje, kjer v bistvu dejansko delamo, a smo v nekem miselnem procesu, na neki čutni zaznavi, na neki malo višji zavesti kreacije, recimo pesnik, preden izlije to pesem na papir, v neki metafori verjetno razmišlja, čuti, kontemplira, na to se pač ta izliv zgodi nekega lepega dne. Ampak sem pa, prečasno sem gledala res en dober dokumentarc od enega vrhunskega umetnika, ki je pa tudi sam priznal oziroma povedal ali pa svetoval, da, glej, brez izjemne delovne etike je pač enostavno tudi sama umetnost, čeprav jo vidimo kot nekaj, kar se spontano razvija, recimo naša predstava je mogoče, da slikar začut in pol gre slikat, da ne, pozabi, ne, treba je iti pravzaprav za 8 ur vsak dan v določenem časovnem okvirju. To sem zdaj že malo pozabila, kdo je ta ilustrator, ki je imel tudi dokumentarce na Netflixu, so včasih treba tudi na Netflixi tukaj pogledati pametnega, ampak bil pa je to avtor vseh tistih naslovnic, mislim, da New York Timesa, če se prav spomnim, in je rekel, da pač še imaš tisto
delovno etiko, ta pravo, da greš od 7 do 7 vsak dan za eno delovno mizo in pač delaš. Ne? Da je to tisto, kar pravzaprav potem tudi da ta prave rezultate. Tako da jaz mislim, da tukaj, kar se tiče dobre delovne etike, je sigurno prava stvar meje. Se pravi, jasno postavljen urnik in pa vztrajnost tudi takrat, kadar se nam malo ne da. Ne? Kaj praviš? A se tebi daj ne da? Tako da si uno, a veš, pač nimaš dober dan. To se že prej nekaj pogovarjala. Kaj narediš takrat, ko ka pa mogoče kreativno, uspešno odlašaš? In, ja, absolutno, imam tudi take dneve, ki so slabi in jaz v tistih dnevih enostavno, ko vidim, da mi nekaj ne gre, gre ven iz pisarne in gre domov, ker pač prekinem cikl nečesa, ki ti ne gre in grem v cikl nekaj, kar mi bo šlo dobro. Če je tukaj vidim, da je pač tam spodel, ki ne vse čudem, bom šel v fitness in se bom tam na fitnessiral in bom mogoče zvečer delal, ali pa sploh ne, ker zakaj bi nekaj nadaljeval, če videl, da so principi slabi in to je samo lahko, Tatjana ima tam nadzadi, v odzadi, Tatjana Kolenc ima lepo lesto, ki ti lo pač pove, a veš, na drugi strani lahko dol padaš, ne, to je pač to Sizifovo delo, moš pač merkat, kako greš in če se sam navežem na tisto, kaj si rekla, začenjaš projekte, daj ima avto največjo porabo, ne, ko se iz nič greš, speleš na semaforju, takrat se porabe 42 litrov, v neki normalni vožnji 6. Isto je pri delu. Nehuj se so te zagoni, ko se zaganjaš, največ energije ti pobere začetek. In to je toliko energije, potem pa nehaš. In to je v bistvu, da bi to nadaljeval tendenco, ko si dubo vztrajnost, ne, in bi ta se po inerciji že ta kolo sam po sebi vrtel, pa kar odnehaš in greš paralelno, ne, se pravi, sporedno delati 5 projektov. Ja, ne gre, ne, da je zaporedno deli, en za drugim in bo boljši rezultat. Je definitivno, ne, se tukaj se moram kar navizati, evo, to je, pišem v moji knjigi Fokus in je ena od najbolj pomembnih stvari, ki se jih jaz zelo, zelo, zelo držim pri svojem delu, ker če, mislim, multitasking je out, to je bolečina. To pravzaprav pomeni, da skačeš z ene stvari na drugo, kar naprej nekaj štartaš in kup, to-do lista se ti sam daljša, ne. In je pravzaprav bolj fokusirano, se pravi, tisko imaš tako eno stvar, vsak dan zjutri si samo zadaš tisto eno stvar, mogoče 2, pol je pač A, B, C, ne, ampak pravzaprav A, to je to, kar moram danes zaključiti, če to zaključim danes, si bil danes uspešen. B, če pa še to zaključim danes, si bil pa še bolj uspešen dan. In C, evo, če mi postane še kaj časa, lahko pa še te stvari naredim, ne. In v bistvu je res pomemben, tudi tako kot Tatjana Kolenc tukaj piše v četu, mi je všeč, da se zavemo, in tudi Napoleon Hill pravzaprav to omenja v tej točki, da je povezano s perfekcionizmom odlašanje, ne? In da pač najdemo tiste izgovore, česa nimamo. Nimamo znanja, nimamo energije, nimamo resursov, nimamo tega, nimamo onega, nimamo tretjega, nimamo vsega rečnega, ne. Tako da nas pravzaprav to ovira in je pač odlašanje definitivno ena zelo, zelo slabih stvari. Pa čakamo. Ja, absolutno. Tukaj, če da ti tole rediš, z vsem, kam je ta problem v tem, ful priporočam točka zbranosti knjiga, kjer ti doči te principe, ja, lahko grete čest in Brian Tracy je avtor, slovenski različica, ne, in si preberete in tam točen te sisteme, task managementa, pomembno, nujno, kako se določene stvari lote, da jo dejansko dosežeš, je točen ta točka, ker tukaj, pa res vsi, ki ste zdaj na Zoomu, od Tanje, Tatjane, ki se prpiše, Aleš, Natalje, pa res ni izgovor, da nekaj ne naredite, ker to je pa na vas. In da, če odlašate, bo nekdo drug naredil, bo nekdo drug zmagal, bo nekdo drug dosegal. Jaz ti pravim, da moraš v bistvu izbrati, kaj je minimalni akcijski korak, ki ga lahko narediš. Se pravi, kaj je tisti prvi minimalni akcijski korak, recimo sploh pri odlašanju. A je to zdaj vzeti list papirja pa napisati en draft? A je to zdaj pravzaprav, pač ne vem, nekaj narediti en plan, karkoli imaš že, kar je na sporedu, ali pa nekoga poklicati, ali pa nekaj mail poslati, ali pa kar pa nekaj pogledati. Kaj je tisti minimalni akcijski korak? In v bistvu, prej smo govorili na kratko o motivaciji, ne, meni tako v bistvu zanimiva ta motivacija, ker sem pred časom eno tako lastno raziskavco malo naredila prek intervjujev, ko sem delala eno neko seminarsko nalogo, bom rekla, za NLP mojstra.
In sem se ukvarjala s tem, kakšna je razlika med sanjači pa se pravi storilneži, ne? Dreamers and doers. In sem prišla do tega, da v bistvu motivacijo kot tako zelo drugače percipirajo. Da v bistvu storilneži motivacijo percipirajo kot orodje, ki ti pomaga na koncu poti. Se pravi, takrat, ko ti že pada tista začetna inercija in v bistvu rabaš še malo stisnta, ne? Takrat oni vzamejo z police motivacijo in se samo motivirajo, da pridejo do konca. Sanjači pa v bistvu jemljajo motivacijo kot tisto iskrco za začetek. Torej, ko štartajo, ne, so motivirani. Oni jemljajo takrat, aha, zdaj imam pa motivacijo, ne? In kar se zgodi je, da ta seveda začetna iskrca, ta ogen, ne, slejko prej nekako malo sahne, bolj močno, ko gori, hitreje se les pokur, ne, in v bistvu pol malo staneš brez kakšnega posebnega orodja. Ti si mi je dal kar veliko misliti v tem smislu, da je dejansko res, da je motivacija mogoče pomembna, da jo damo v bistvu obok te vztrajnosti, ne. Tako da, ok, greva zdaj na četrti sklop, da pridemo do konca. Mava še tri, tako da morava biti kar. Pasti osebnosti. Zdaj smo pa mi na vrsti, ne. Zdaj pa gremo še not pogledat, ne. Ja, kaj pa je zdaj? Kaj pa je zdaj namen, da mi preprečuje, da sem uspešna? Negativna osebnost, pazi mal. Se pravi, človek je namrgoden ves čas in kar naprej nekaj kritizira oziroma v nekem prenesenem pomenu, ljudje ne marajo s tabo sodelovati. Zdaj, ok, lahko kriviš vse okoli tebe, vsi so ne, idioti, moj oče ful dobro reče, gled, če si obkrožen s stotimi idioti, je velika vrednost, da si ti, ki si idiot. Ne? Tako da, pač nekaj ti narobe delaš, mogoče moš malo razmisliti, na kakšen način lahko bolj sodeluješ. Potem imamo zanimivo točko, pretirana previdnost. Torej, to pomeni, da imaš tako osebnost, ki v bistvu ni naklonjena kakršnem okolju tveganju. V tem smislu pač se ti bo vse zdel predolgo, preširok, predeloč, preveč. Ne? Zanimiva past je vraževernost in predsodki, ker Napoleon Hill namreč pravi, da so ljudje, ki so vraževerni in imajo predsodke, predvsem negativno nastrojeni. Torej in so tudi v tem smislu previdni, pretirano previdni. Potem imamo nestrpnost, sama po sebi, pa jo rabim razlagati, mislim sploh, da ne. Nezmožnost sodelovanja z drugimi, evo, točka zase, se pravi negativna osebnost, da nekaj pač si bolj negativen, tako v smislu razmišljanja, to ne bo delovalo, to ne bo uspelo in tako naprej. Ali pa tudi, naredim, malo brainstorming, ne? Ah, brez veze, slaba ideja. In nezmožnost sodelovanja z drugimi, z roko v roki, namerna nepoštenost in pa egoizem in nečimrnost. Boštjan, prosim. Ja, tale je kar huda, ne? Tale za psihološka predvsej zelo, da pač naš prikorteks, predvsem prikorteks, prej mi kdo da delala, tle dela prikorteks, se pravi, sprijem del možganov, ki razmišlja in sklepa, če to je enako to. Ampak ta if this, do this je v možganih doskrat napačen in ni tak zasnovan, kot bi mogel biti. Je tukaj prepasti vsebnosti, jaz sem predvsem marketing študiral, je predvsem tisti, ki imajo produkte ali storitve, ko nekaj ne gre, pač mislijo, da je pač produkt slab. Ne, treba je začeti prepričevati ljudi, da imajo omejeno razmišljanje dejansko glavi in da njihovo razmišljanje ni pravo. Ne? In pri današnji veliki konkurenci ponudbe je nujno, da tudi v tem razmišljaš in ljudje spreminjaš ta limiting beliefs. Ker sem gotovo, skozi moje roke gre ogromno, ali joga učiteljo, ali učijo barse, učijo fitness, karkol. So to take zadeve, ker imamo v tist, človek misli, ne, to ne dela, ne, to ni zame, kaj to govoriš. To je tvoja osebnost, probi, pokaži rezultate, pa boš videl, da dela. In to je zelo nazadovalna ta lepoti osebnosti, ta četrti sklop. Predvsem nas zaradi tega gremo v nazaj in ne gremo naprej. Se pravi, da ta pretirana previdnost, to je zmeri napaka, ker kako boš dosegel nekaj več, če ne boš probal. A veš, ja, se boli, hitreje, kaj tečeš, bolj se boš udaril v nogo. Daj, če greš počas, se ne boš, čez pa par mer se pa sploh ne moreš. Ampak, če pa tečeš, pa hitreje prideš. Ta vraževernost in predsodki, to je čem to je. To v Sloveniji imamo ogromno. Ja, to nadela, kaj pa mi to, kaj mi ti to nekaj prodajaš, neke bučke? Daj, niso bučke, probi, pa boš videl, da deluje. Ne? In tudi smo res
Kako iti to čez, je predvsem to, da se odpreš in da sprejmeš vse in da predvsem sam pre se predelaš, da mogoče pa imaš nekaj načudne predsotke v glavi. Ne? Se pravi, strpnost, odprt um, ja. In pa testiranje. Danes v bistvu v današnjem podjetniškem svetu dejansko ne gre brez testiranja. Preveč je kaotičen ta svet in pretirano je poplavljen z vsemi možnimi ponudbami in je pravzaprav razmišljati, da imamo odlično mišelovko in da bodo ljudje sami prišli po njo, zato kaj je toliko odlična, je tako malo utopično že iz tega naslova, da pravzaprav ogromno mišelovk že obstaja, pač ali pa ljudje tudi mogoče niti več ne lovijo miši, tako kot so jih včasih, skratka, en kup enih takih in drugačnih razlogov, skupin ljudi, prepričanj, ciljnih skupin, se pravi, če si naprej, ne vem, ženske srednjih let imaš zdaj na osnovi interesov, na osnovi statusa, na osnovi prepriča, na osnovi vrednot, na osnovi vsega živega, pravzaprav, kar lahko na nek način malo kvantificiramo. Zato je, se meni zdi, zelo, zelo, zelo pomembno, da tisto, ne, thinking instead of guessing, se pravi, da ne ugibamo, ampak da razmišljamo in da v bistvu razmišljamo na osnovi podatkov, ki jih dobimo nazaj v trgu. Jaz sem sama bila zelo nepripravljena testirati karkoli, ker se mi je preveč zdelo, recimo, če bom jaz, ne vem, en post napisala v smislu, hej, ljudje, a vas zanima to in to in to, ne, dajte mi malo feedbacka, da to bodo vsi zdaj videli in pa bodo vsi zdaj že vedeli in pa bodo vsi zdaj že nekaj o tem razmišljali. Tako se mi je zdelo, da moram jaz to šele objaviti, pol, kaj je že vse narejen, spoleran, povsod, polika, ne, z vseh vogalov in takrat, ko bo to zdaj pa res redi, pa launch, ne, in tako naprej in takrat bo pa šla ta ladica lepo po morju in kaj se je dostkrat zgodile, ko je izplula? Nač, ne. Tako da v bistvu vidiš, da ko ti razvijaš eno stvar, ko razvijaš nov produkt, da mu sočasno tudi razvijaš trg, a ni tako, Boštjan. Se pravi, da v bistvu sporedno razvijaš trg. In sporedno v bistvu iščeš ljudi, ki bodo se nekako integrirali in sodelovali pri razvoju tega produkta, ki ga v bistvu na enak način pivotiraš ves čas, prav ves čas izboljšuješ, tako kot se tvoji, moji klienti ves čas izboljšujejo, tako se tudi pravzaprav moja sama poslovna ekosistem, struktura vsega ves čas izboljšuje, ne? In tukaj je veliko testiranja, se strinjaš? Absolutno, absolutno. Tukaj je, da smo prišli v marketing, ampak je res v tem času, ljudje so postali empatični, če ste opazili. Empatični so postali zaradi ene zadeve. Veliko podatkov imamo vsakomur, kar pomeni, da ga lahko tarčno ciljamo. V Ameriki je target trgovina vedla, kdaj je nekdo noseč, preden je bil noseč zaradi spremembe nakupnih navad in ima se toliko tarčno usmerjen v neki, da potem imaš toliko dejansko zase ponudb, da jih začneš odbijati in simpatičen. Empatični rad. Zato mora biti res točen ta osebnost, pač prodaja je to, da se ljudem prodajamo, se ne robotam in kontra tega ekrana, ko delamo glase, so ljudje s čustvi, s težavami, z trebami in se tega ne zavedamo. Nabijamo jumbo plakat, pa mislimo, da bo vse super. Tako da je ta osebnost, če jo ne zaznamo zase, za lastno rast narobe in za rast podjetja, ker pač nimamo našega tarčnega kupca pravilno vzpostavljenega. Ne? Ja, v bistvu tudi en vidik osebnosti, ne, je pravzaprav, se pravi, če se začneš malo več ukvarjati z drugimi, kakor pa samo sabo, torej, ne, ti ne, da si v svojem svetu, ampak da v bistvu res razmišljaš, kdo so drugi, kaj rabijo, kako jim lahko pomagam, kaj pravzaprav zdaj le delajo, kakšne bolečine čutijo, kaj bi jih osrečilo, kaj pravzaprav tisto, kako jim lahko pomagam oziroma kaj rabijo, ne. Tako da ta sposobnost oživljanja nekako v druge ljudi je zelo, zelo pomembna, ko gre za podjetništvo. Ok, zdaj pa imamo še eno tako zanimivo, peti sklop. Pazi, da je to obšljan pomankanje. Pa sti kontrole. Aha, no da vidimo, kaj zdaj to, ne. Mislim, kaj, a veš, aj mogu zdaj še v to področje odprziriti, ne. Pomankanje kontrole nad seksualno slo, ne. Se pravi, ok, da jim razložila, kako to on razlaga, ne, stok, da se bomo vsi dobro razumeli. In sicer, jaz sem tako razumela, zanim, sama sem nekaj prevajala z angleščine, tako da upam, sem prav razumela, ker je to tok močna energija, kozmično gledano, moramo ljudje namaz, da jo kanaliziramo vse čas nekam, ne,
da moramo zadržati in preusmeriti drugam. V smislu, to energijo moramo probati čim večkrat zadržati za druge stvari, a veš, za posel. Ne? Tako da, ja, se pravi, ne vem, enkrat na tri tedne bo čisto v redu, kaj ne rečem. moram, ne moram si pomagati, le, moram reči. Potem imamo še pomankanje kontrole nad željo po jelu brez dela, se pravi, da bi, ne, pač, da če gledamo Netflix, bi kar nekaj ratal. Nezmernost, se pravi, ok, grem zdaj to v prejšnjo točko vtaknem noter, ne, zmernost rabimo. Ne. In pa ne smemo preveč zapravljati denarja, se pravi, tisti, ki ful dobro načrtuje svoje finance, to bi lahko dal kar ena točka tako, pasti finance, ja. Ali pa pasti načrtovanja. Pol je pa ful dobra točka, jo, tale mi je ful všeč. Pomankanje navdušenja. Navdušenja. In pa pomankanje kapitala. Lej, kaj boš zdaj glede tega naredil, ne? Če boš navdušen in navdušeno pičal svojo idejo, z res pravim entuzijazmom, jaz verjamem, da ti lahko veliko bolj rata prepričati, kakor pa če, se pravi, investorje ali pa ljudi, da ne pač vložijo vate, investirajo vate, kot pa če si, ja, po moje, da bo, no. Kaj ti misliš, a ne? Boštjan? Ja, po moje, da dela, mogoče tudi ne, dajmo probati, da podpišemo zdaj pogodbo, ali pol, pa bom poslal po mailu, no, pa se zmenimo. Ja, to ni, vanta vsega tega. To se grem bolj dol dati, takoj za tem. Do je to, kaj si ti hotel od mene in zakaj si v mojem življenju. Ja, ja, ne. Če pa bo kaj ta navdušenje, smo lahko in veseli. In jaz meri hodim z nasmehom okoli in mene pač ljudje čuden gledajo. Kaj tem narobe, da se smeji? A veš, je tako, danes nekoga, če se smeji, je čuden, če pa nekdo joka nekje v kotuno, je pa to normalno. Ne? Ker ok, je imel težek dan, ja, ne, zakaj bi zunka se smeji bil pa čuden. Pač dajmo biti veseli, glede na to, kaj se dogaja. Kontrolo imamo nad svojim dejanjem in ne na kaj se dogaja v okolici, kot sem rekel prej. Je pa absolutno ja, ta enajstka pomankanje kontrole nad seksualno slo, vse vemo. Ne? Prva je survival, druga je razmnožovanje, tako smo narejeni. Ne? Če ne preživimo, Darwin, ne? Teorija, pa se nam moramo razmnoževati. In to sta pač največji dve energiji. Ne? In bo v zmeri prekusila vso ostalo. Tako je, tako smo narejeni, ne moramo se programirati. Je pa tako, da v bistvu se je bila ena raziskava narejena, ki so anketirali mlade, se pravi, ali uporabljajo kondom. Ne? Ko so preden bili se razuneti, so rekli, ja, vsi, ko so bili, so pa rekli, ne, naraben ga samo, da to mine, oziroma da pridem do tega izkušnje. Tako da v bistvu hočeš, krevaš to in če to daš nekako to moč v poslu, da imaš tak passion do tega, da to nekaj nastane, nekaj narediš, je velik uspeh. No? Tako da je pa v bistvu, kjero točko šva imela, prekomerna zapravljivost pa pomankanje kapitala. Tako, zame je kapitalni... A veš, ena prekomerna zapravljivost tudi te energije, ne? Te seksualne, ko smo zdaj že pri tem. Se pravi, v bistvu ne smeš zapravljati nobene energije. Ne finančne, ne preživetvene, ne razmnožvarske. Ja, vse je v frekvencah, ne? Vse je v valovanju, vse je od Tesle do dispenze, vse lepo to razpovajo in mislim, če nekega preveč ni v razmerju. Ne? Tako da je pa, če te pomanka nekaj kapitala, to nikoli ni izgovor, da uspeš ali pa uspeš. Ne vem, jaz vem, da sem svoje podjetje oziroma karkoli zdaj je naredil z 200 evri na računu. In ko sem še to imel, sem zadnjih, ko sem prešparal spet vrgo 10.000 evrov svojega mentorja, samo da sem se gradil. In tako pač lahko rasteš. Tako da nikoli ni v izgovor porombenu, da nič ne more narediti, ker nima denarja. Denar se zmeri lahko zasluž tiska, ga nema eno, se vidimo, kakšna inflacija, tako da to lahko zmeri dobiš nazaj. Navdušenje, tako kot smo pa prej rekli, če pa kaj lahko smo pa veseli, pa gremo, pa bomo, ampak ne sam talk the talk and walk the walk, ne okoli hoditi, pa je vse v redu. Ja. Vzem svinčnik, pa nared, ne, kaj se enkrat navdušen. Pa tudi tukaj je ena pas zanimiva, ne, če si preveč navdušen, če preveč govoriš o tem, torej, da preveč razlagaš o tem, jaz bom pa to in pol bo tist in pol bo tret, je ena raziskavca, ki sem jo pred časom brala, da pravzaprav tvoji možgani to smatrajo že za narejeno. In da v bistvu ti vzamejo neki energije, ki jo potem rabiš, da zadevo speleš.
Tako da je v bistvu dober, če se o tistih svojih idejah, ki jih imaš namen speljati, dejansko pogovarjaš v omejenem številu, predvsem z ljudmi, ki ti na tej poti lahko pomagajo, ki ima kaj za dodat tem idejam, ne vem, neko podporo, neko, se pravi, da so dejansko tisti gladiatorji v areni, ki ima kaj konkretnega za doprinest, kaj konstruktivnega za doprinest, da mogoče ne razlagaš vsaki mami, pa teti, pa sosedi, pa vsakmu, ne, ker v bistvu s tem tudi zgubljaš neko svojo energijo, ne. In je tudi to na nek način zapravljanje tiste pravzaprav misli, ki jo imaš, ki jo rabiš, da ti ohranja to energijo visoko. Navdušenje pa se mi zdi, da tukaj piše Napoleon Hill, da je povezano s tem, da si prepričljiv. Se pravi, človek je navdušen, bo lahkotneje prepričal druge in navdušil tudi druge, seveda, ker transferiramo te emocije. In kar je, da saj sama sem ugotovila recept, kako tudi mogoče v kakšnih dnevih, ki se nekak ne začnejo glih najbolj s tisto iskrco navdušenja, saj pri meni ne, no, pa vseeno stvariti neko tisto navdušenje. In sicer to, da se res zavedno, zavedno ves čas usmerjaš proti stvarem, ki so dobre. In z eno hvaležnostjo. Torej, videti, kaj imaš, kaj si že naredil, kaj je šlo dober, kaj pravzaprav je tist, za kar se lahko pohvalaš, to se lahko majhne stvari, ne rabi to ne vem kaj, ampak dejansko je treba iti v hladilnik nekaj skuhati in reči, aha, to je pa dober, je treba iti, ne vem, pogledati, se pogovarjati z ljudmi, nekaj pogledati, pogledati en film in reči, to mi je bilo všeč, tukaj mi je lušten, tlele sem rad, to rad jem, to rad delam, to rad sanjam, vse sorte v glavnem, kar lahko, da je pozitivno, ker je res, res pomembno, ne? To je tista kontrola, ki jo imamo pravzaprav nad svojimi mislimi in te nam kar hiter, se pravi, če povežem zdaj s tisto negativno osebnostjo, lahko zapadejo v ta negativ spiral, ne? V smislu, da za vsako stvar najdemo dlaka v jajcu in pol kar hiter se te dlake tudi v naših, ne, jajcih noter v našem zajtrku, ne, hitro znajdejo, tako da je treba kar paziti v bistvu, o čem razmišljamo, pa ni treba, da si zdaj bolestno pozitiven, ne, fajne, če najdeš, lej, tole bi bilo pa lahko tudi boljš, ne, tudi tukaj je treba še kaj narediti, ampak vse ene pa ena izbira pravzaprav tudi na tem. Samo regulacija pomeni, da v bistvu samo upravljaš svoje misli, to je zelo, zelo pomembno, ne, in to te pravzaprav opolnomoči. Če želimo delati na sebi, moramo pravzaprav začeti najprej kontrolirati, o čem sploh razmišljamo, kaj so tiste misli, ki jim damo največ časa v našem življenju in hočemo tam sploh imeti, hočemo tem razmišljati. Ta svet je v bistvu zelo, zelo pomemben. In ko sem že pri izbiri, Boštjan, evo, šesti sklop, pasti izbire. Izbiramo, ne, ves čas izbiramo, izbiramo o tem, čem bomo razmišljali, izbiramo ljudi, s katerimi se družimo, izbiramo svoje razpoloženje vsak dan, izbiramo, tako kot Milton Glaser pravi, vse. Torej, če smo depresivni, izbiramo depresiranje. Ne. Zdaj, zakaj je na ta izbira tista prva? To je mogoče kakšen coaching treba speljati, ne, da najdemo kakšen vzrok ali pa samo govor vsaj, samo coaching. Gremo pogledati, kaj pravi Napoleon Hill. Napačna izbira življenjskega partnerja, napačna izbira poslovnih partnerjev, napačna izbira poklica, pomankanje moči za sprejemanje jasnih odločitev. Ta se mi zdi povezana z vsem, ne? Torej ne izbereš, ker se ne znaš odločati. Ne? In pa, ja, zdaj sem pa dodala še eno zelo pomembno komponento te izbire in to je, prisotnost bodi si enega ali večjih temeljnih šestih strahov, ne jih kar tukaj povem, to so strah pred revščino, strah pred kritiko, strah pred izgubo zdravja, strah pred starostjo, strah pred smrtjo in pa eden največjih driverjev našega življenja in pa tudi največji driver tukaj pri pasteh izbire, strah pred izgubo ljubezni. Ja, meni osebno je v bistvu tukaj najbolj zanimivo pravzaprav to, da največkrat izgubimo ljubezen do sebe, če ne se strah vsega tega. Mislim, strah, če, kaj pa vem, mogoče izberemo napačnega partnerja, izberemo napačnega poslovnega partnerja, mogoče boljš imeti saj tistega partnerja kot nobenga, ne?
Boštjan. Absolutno. In tukaj bi šel sam na to zadevo, da to je napas izbira, da izbiramo napačne zadeve, ne? Izbiramo napačne odločitve. Možgani ne vejo, da delajo napako, ker to bi bil paradoks. Ne? Se pravi, če vejo, da delajo napako, že v prvi vrsti ne bi naredili napake. Zato zmeri ponavljamo ene in iste napake in to nam je preučeno iz otroštva, iz prvih let, ki nas učijo naši starši. In kako si to bilo pa prvi sklop, ne, dednosti in v kje si odraščal v kakšnem okolju, te pač tam nauči določene zadeve. In boš vedno slabe odločitve sprejemal v življenju, dokler ne boš vzel nekoga zunanjega, da ti pove in da ti je zastavi zrcalo. Jaz recimo imam vsak mesec psihologu, psihoterapeutu, kakor koli, da bo povem in da pove on svoje mnenje, glede na pač se me pozna na moj karakter, ali sem naredil prave izbire. Ker recimo jaz sem gotovo, da sem v življenju ves čas delal nekaj, da napačne izbire delal in sem mogel gotoviti, zakaj. In dokaj nisem jaz gotovo, kaj delam narobe, se nisem mogel spremeniti, ker možgani misli, pa vse to je prav, kar delaš, hvala, da je prav, vse sem te jaz rekel, da je prav, ne. Tako da potem izbereš napačen poklic, napačne poslovne partnerje, življenjskega partnerja in skozi to ponavljaš, ne. Ker se je bila raziskava, zakaj se ženske ves čas izbirajo napačne partnerje, zato ker pač iščejo nekaj zadoščenje iz otroštva ali so v napačni očetovski prejemi, kakor koli in ves čas išče to v svojem življenju potem. In dokaj nas Ljudje. Kaj ljudje, to? Ja, velja, kar si rekel, glede vzorca, da pravzaprav ljudje ves čas... Ja. To je spravo sami na raziskaj, bila pa točno te. Kot pač ljudje, ne? Se strinjam. Ja, jaz sem ta raziskaj bila točno to, zato sem omenil, da pa ja, ves čas moramo gledati, kaj delamo. Predvsem je bilo pa tako, kot sem rekel, enkrat revizijo naredimo, ne? Ja, smo res prave odločitve naredili, ali ne? Tako da... tale sklop je kar dobro spopala in če nam tle uspe preboj, je pa res, da rabim, vsaj jaz po večini nekoga zunanjega, ali je to recimo poslovnega mentora, kot si recimo ti, ko prideš noter in poveš, da to delaš narobe, to delaš prav in mu svetuješ, ali pa da pač za osebnost ne pa pač rabiš, nekoga najdeš, da ti pove, da to pa ni ok. Ja, refleksija, definitivno, če... ali s coachem pravzaprav, psihoterapevtom, kakorkoli pogledate, pravzaprav dobro je tudi imeti kakšne fajn prijatelje, na katere se lahko včasih obrneš, ali pa tudi mogoče sami notranji dialogi, ki so podprti s pravimi vprašanji, z nekimi tehnikami, te tehnike tudi jaz učim in so mi v bistvu tudi meni veliko pomagale, ko imam pač neko izbiro pred sabo, da se v bistvu lahko odločam. Je pa res, da tukaj je nekaj zelo, zelo pomembnega za izpostaviti, da včasih razmišljamo o drugih preveč, tudi v tem smislu, ne, pač, a je on v redu, a je ta ok, ne. Pravzaprav vsi so ok, ne, z nobenimo ni nič narobe, je pa mogoče ni ok zame, torej mogoče nekaj, kar je v meni, zaradi česar se jaz mogoče ne počutim dober, me boli, ne, au boli, je nekaj, kar mi pravzaprav spravlja v mogoče stanje, ki ni ugodno, sploh ne za podjetništvo, mogoče, ne vem, jemlje navdušenje, veselje, kaj svem kaj, in je pravzaprav vedno treba izbrati sebe najprej. To je zelo, zelo pomembno in najtežje, ker pravzaprav sebe izbrati, so vsi te strahovi, vseh šest na tnalu takoj, ne. Torej, kaj če bomo zdaj sami, toliko večje tveganje do tega, da bomo revščino dočakali nekak, ne. Če bomo sami, toliko manj obrambe pred tem, da nas kritizirajo. Drugi ljudje, partneri nas pravzaprav lahko na nek način tudi varujejo pred tem. Zdravje, hkrati seveda si lahko predstavljamo, da imamo neko varnost, ne, z ljudmi, ki nas obkrožajo. Pa tudi, če imamo napačne ljudi, je vse en več varnosti, kot če smo sami. Staro smrt, vse to, ne, seveda je povezavi s tem in pa seveda izguba ljubezni. In tukaj predvsem polagam na srce, bojte se predvsem izgube ljubezni do samega sebe. To je najhujše, kar se vam lahko zgodi. In prakticirajte ljubezen brez pogojev do samega sebe. Torej, ljubezen, ki nima pogojev, je brezpogojna. Pogoji so pa stvar našega okolja, v bistvu tistega, kar je socialno pogojevanje, kar nam v bistvu govorijo, bodi več tak, manj tak in tako naprej. In v bistvu je treba res pravzaprav, ko odraščamo, začeti negovati en lep odnos samega do sebe, postaviti sebe na prvo mesto, seveda z obzirom, da ne
škodujemo svoji okolici, ampak slediti sebi, svojim lastnim pravilom in svojim lastnim omejitvam, ter tudi dati sami sebi neki govor in dogovor in dovoljenja, da pravzaprav storimo tisto, kar se želimo, da smo sebi lasten trener, motivator, coach, in kot tudi Napoleon Hill zelo lepo reče, ko se pogledate v gledala, odgovorite si na vprašanje, a ste svoj najboljši prijatelj, a ste si največji sovražnik. Ne? Ja, izpostavila bi mogoče, preden zaključimo, ne, da dava še zadnje misli, bi izpostavila še tukaj le v četu od Natalije eno vprašanje, in sicer, kaj pa strah pred uspehom, preko so gledali teh šestih strahovih, verjetno iz tega ven prihaja to vprašanje, v bistvu jaz sem se kar nekaj časa ukvarjala s tem, kaj zdaj, ne, strah pred neuspehom, strah pred uspehom, in potem sem prišla enkrat končno do enega tazga razodetja. Vsem. Strah je strah. Se pravi, živiš v energiji pomankanja. Ne? Živiš v energiji strahu, ki pravzaprav pomeni, da se imaš uvati noter, strah vpliva na nas na tak način, da si želimo pravzaprav zaščite. In ta zaščita je neka vata, ta zaščita lahko pomeni, da si ne upamo tvegati, da si ne upamo v bistvu iti v nekaj, kar je neprehojeno, novo, neznano, kjer smo mogoče sami ali pa na tak ali drugačen način pravzaprav nekaj riskiramo, neko ranico, neko kaplo krvi, malo znoja in tako naprej. Tako da jaz se bolj ukvarjam s tem, da strah sam po sebi razumem, ker se mi zdi, da tole razlikovanje strah pred uspehom in neuspehom je mogoče preveč detaljno in ga dejansko tudi ni med temi šestimi temeljnimi, ključnimi duhovi, ki se jim reče, the sixth ghosts of fear, se pravi, šest duhov strahov. Ok, tako da mogoče sem toliko, kaj pa ti misliš o tem, Boštjan? O strahu, absolutno, pa se vemo, ko pride nekaj, imamo naš odziv je ali pač beg, zamrznitev ali pa borba, ne? In tako se strahom te tri stvari ponovno pridejo. Zdaj, če hočeš uspeti, se moraš boriti. Da, če zmrznu, boš stagniral, če bežal, boš nazadval. In zmeri moraš se boriti proti ali nekaj, kar ti pride in ne rataš in ponavljaš zadeve tog časa, da greš, ker borba ti prinese rezultate, se vemo pač, kako mišice rase, ne prej se raztrga, pa spet zrase in pač, ko imaš večjo. In isto je tukaj mentalno. Skos se širaš. In strah pred uspehom in neuspehom. V bistvu, strah pred uspehom obstaja, zato ker dejansko je, si misliš, kaj si upa drugi misel, kako pa to dejansko še prinese dela, kaj pa če bom imel to pa to, kar si želim, kako bom pa pol naprej in pol spet rečem, ah, pa ne bom. In to so te možgani, ki si poha nekih izgovorov najde samo zato, da je lažje premirovne. Evo, ura je tri, koliko grozen, jaz bi se lahko o tem pogovarjala še kar ene par ur, ne, koliko bi rabila, mislim, da skupaj, zdaj če sva dala, da je vsak sklop pa nekje ene petih manj, vsak 30 je šest sklopov, se pravi, še ene pet ur bi rabila. Dolga. Ja, imaš kakšno zaključno misel, da bi jo z nami podelil? Ja, da ustrajate v tem, kar ste, da tukaj ste z nekim namenom in izkoristite te svoje sanje. Če si nekaj želite in če nekaj lahko sanjate, to lahko dosežete in ne se pustite, da vam drugi snujejo vaša prihodnost, ampak si jo dajte sami. Evo, ful lepo za zaključek. Seveda tudi jaz ne morem brez, da dodam še svojega. Pustim vas v zelo lepih besedah Thomasa Edisona, ki je prijavil več kot 1000 patentov, a sočasno izumil 10 000 načinov nedelovanja, ki je rekel, da ne, nisem se porazil. Uspešno sem dognal več kot 10 000 načinov, na katere stvar ne bo delovala. Evo, in te misli je Natalija, draga, tudi zelo lep paradoks med tem uspehom in neuspehom, kako gresta z roko v roke in kako pravzaprav brez enega ni drugega. In še toliko, profesor John Brand, mislim, da je to rekel v filmu Interstellar, delovati mora le enkrat. Naj vam deluje, torej vse, kar se lotevate, vaše podjetniški izzivi, vaše ljubezni, torej skratka, vaše delo na sebi, naj vam deluje vse, česar se boste zastavili, kar ste si zastavili. Želim vam še naprej lep dan in hvala, da ste bili z nami. Hvala te, Boštjan, da si nam delil res take odlične nasvete, ki jih bomo seveda vzeli v srce in pa tudi
z rokam kaj z njimi naredili. Čau! Čau!